Hvala lepa. Se bom tudi jaz v bistvu kar zahvalila, če sem prej kar začela zahvaliti. Seveda hvala obema založnikoma, da smo danes lahko tukaj, da je knjiga tudi izšla. V bistvu je izšla v začetku letošnjega leta, ampak z letnico lanskega leta. Torej, založnika sta založba Maska pa društvo Igor Zabel. Seveda, te knjige ne bi bilo tudi pri sodelovanju Gregorja Modra, s katero lepo pozdravljam, se mu zahvaljujem, da me je povabil, da izdam to knjigo pri njem, oziroma pri založbi Maska. Prav tako hvala tudi vsem, ki so omogočili izdajo. To je Agencija za raziskovalno dejavnost, Univerza v Ljubljani, Filozofska fakulteta in podjetje Riko. In v knjigi sodeluje kar 14 avtorjev, dva sta to uživo danes z nami, tretjega smo uspeli vzpostaviti in se nam bo malo pol javil. Sicer pa te knjige torej ne bi bilo brez sodelujočih avtorjev, to so pa Andrew Benjamin, Andrew Valentine, Hilde Heinen, Nadir Lahidži, Jeff Malpass, Elke Krasni, Robert Faller, Gerard Reinhardt, Lukas Hansi, ki žal danes ne mora biti z nami in vse lepo pozdravlja iz Milana, Tereza Stopani in Svena Lovalništva. Tudi lepo pozdravlja se današnja gosta. Ne boste več povedala o svojih prispevkih v nadaljevanju. Jaz bi se pa rada tudi še zahvalila vsem trem prevajalkam, ki so prevajale besedila. To so Katja Zakrajšek, Maja Lovorenov in Aleksandra Rekar. Svoje delo je odlično upravljala tudi lektorica Tatjana Capuder, seveda pa tudi oblikovalca, ki so dali knjigi tako lepo podobo, Ajdin Bašič in Špela Razpotnik. Rada bi se pa tudi zahvalila celotni ekipi založbe Maska in Alešu in Urški, ki zdaj sedi, pa tudi Nataši. In lahko povem, da je knjiga nastajala res ves čas v takem dobrem duhu, ves čas je bil tak pozitiven duh in mogoče se to na tej knjigi tudi vidi. Seveda se bi pa tudi želela zahvaliti strokovni žiriji letošnje Plečnikovih odličij, ki se je odločila, da poda tej knjigi kar Plečnikova medalja in da sem bila izjemno vesela tega priznanja, ker je knjiga pač nastala 5 let in si kar vesel, ko dobiš neko tako priznanje. Danes smo prvič tu v Plečnikovi hiši, da predstavimo knjigo na nek celostni način. Mi smo še jo predstavljali in danes je to priložnost, da v tej uri, kakor jo imamo na voljo, o tem malo spregovorimo. Jaz bom na začetku nekaj povedala o sami knjigi. In prvi stavek te knjige je zavežal v to problematiko, ki jo knjiga obravnava, in sicer prvi stavek je, da je arhitektura že od svojih začetkov ena od temeljnih manifestacij oblasti. In to je zagotovo neko evidentno stanje, ki se ga najverjetneje vsi zavedamo, in za filozofijo in za teorijo je kdaj najboljše, da zagrize v najbolj evidentno zadeve in jih preuprašuje. V knjigi pa so zbrani eseji in dva intervjuja, ki kritično pretresajo arhitekturo, oblastjo in njen presek iz 3 različnih filozofskih perspektiv. Iz materializma, fenomenologije in poststrukturalizma, in tudi današnji gosti bojo vsak v bistvu svoje perspektive predstavljali te odnose. V knjigi sodelujejo sicer filozofi, arhitekturni teoretiki, arhitekturni zgodovinarji in arhitekti iz Slovenije in tujine, in podajajo svoje razmisleke o arhitekturi, oblasti in njenem preseku, tudi tako, da uporabljajo praktične primere. In mi v bistvu v tem interdisciplinarnem razmisleku, ki se umeša na presečišče filozofije in arhitekture, smo nekako želeli podati nek družbeni kontekst arhitekture. In tudi, kar to tudi ni zanemarljivo, podati neko reaktualizacijo klasičnih filozofskih del, ki se ukvarjajo z arhitekturo, pa so morda nekako postali spregledani pa pozabljeni. Torej, vprašanje, ki smo si jih postavljali, vprašanje, ki stojijo na začetku, so, kakšno je razmerje med oblastjo in arhitekturo danes, kaj določa arhitektura sodobnosti, kako lahko mislimo oblast na primeru arhitekture, kakšen je vpliv arhitekture v javni in v privatni. In tudi seveda, kakšen je družbeni vpliv arhitekture na neki širši ravni.
Zdaj je vedno. Okay. Namen zbornika je torej, da ujamemo ta termin oblasti v mreži, pomembni mreži same arhitekture. In ta refleksija razmerja med arhitekturo in oblastjo, to je pa nekako pomembno, se vedno vrši znotraj sodobne družbe. In sodobno družbo zagotovo prečijo kar neki dejavniki, in sicer med drugim hedonizem, permisivnost, četrta industrijska revolucija, antropocen, okoljska kriza, determinirata pa tudi neoliberalizem in fantazmagorija medijskega upravljanja. In ravno neoliberalizmu je bolj podrobno posvečen tudi tretji sklop knjige. Torej, ker vse to odraža tudi sodobna arhitektura, se knjiga Oblast v arhitekturi prvenstveno posveča temu družbenemu in političnemu vidiku grajene umetnosti, ki je v poplavi estetskega danes vse prepogosto spregledan. Dobro, jaz bom nekako preletela nekaj ključnih pojmov, s katerimi sem se jaz ukvarjala v svojem uvodniku. Začenjam pa v uvodniku z nekimi minimalnimi definicijami arhitekture, oblasti in njunega preseka. In pišem o tem, da je arhitektura v neki minimalni definiciji dejavnost oblikovanja prostora, ki jo izvaja arhitekt z namenom gradnje ločnice med zunanjostjo in notranjostjo, zato da bi se zaščitil človeka, ne pred vremenom, pred nevarnostjo in tako dalje. Vendar arhitektura kot vedno vse skozi prerašča svoj prvotni namen in vedenje o gradnji oblikuje prostor, ki ni namenjen le nudenju zavetja pred zunanjostjo, ampak tudi prestižu in družbeni moči, ker vemo pa, da ni vsaka stavba že kot avtomatično arhitektura. In arhitektura je kot vedno usmerjena v to, da snuje prostor v maniri, ki vselej že interpretira veljavni način življenja neke dobe, kot je tudi definiral Siegfried Gideon. Arhitektura oblikuje dovršen prostor, pri čemer gre za lepo oblikovan prostor, za prostor v nekem presežku. In tako da arhitektura ni le zaslon pred zunanjim, je predvsem ta oblikovni presežek, ki kot vedno stoji na meji med inženirstvom in umetnostjo. Na drugi strani, če arhitekturo tako težavno definirati, in to vemo, je oblast še težje. Oblast dobesedno prežema vse celotno človeštvo, zato je vsaka njena opredelitev že naprej obsojena na neuspeh. Oblast je domala povsod in se zdi, da nastopi v trenutku, ko dva vstopata v razmerje, takoj pride do nekega oblastnega razmerja. Oblast strukturira politična, družbena, kulturna, ekonomska in tudi privatna razmerja. Verjetno pa lahko oblast opredelimo kot neko zgostitev moči, pravic in pravil ter različnih orodij represije. V zborniku premišljamo oblast tudi predvsem v smislu moči, vladanja pa tudi upiranja in zoperstavljanja in ob tem večkrat v bistvu oblast jemljamo kot sopomenko moči tekom celotnega dela tudi v tem prevodu. Torej, kako pa misliti presek med arhitekturo in oblastjo? Zvezo oblasti v arhitekturi lahko razumemo na več načinov, zagotovo pa na vsaj dva načina. In sicer kot moč in oblast, ki deluje znotraj arhitekture in kot tenzije, ki so zunanje arhitekturi. Znotraj arhitekture se oblastna razmerja kažejo v koncepciji samega arhitekturnega znanja in afirmaciji tehnike izdave ter v afirmaciji poklica arhitekta, torej tudi skozi seveda izobraževalni sistem. Ko pa govorimo o oblastnih razmerjih, ki so zunanje arhitekturi, govorimo o politiki, družbi in ekonomiji, ki se z arhitekturo uprostorijo. In v tem oziru je arhitektura dejavnost, ki reprezentira oblast, ki v prostoru torej oblikuje in zasnuje podobo oblasti. Če pa pogledamo na cel korpus arhitekture, ki ga tvorijo tako svetišča, recimo Atenski Parthenon, Hagia Sophia ali pa cerkev svetega Petra v Rimu ali pa civilne stavbe, recimo Rimski kolosej, Altes muzeum v Berlinu, Palača Združenih narodov in še bi lahko naštevali, lahko beremo v bistvu te stavbe kot koncepte vladajoče oblasti, ki jih uprostori arhitektura v različnih obdobjih zgodovine. Pri tem pa velja poudariti, da se arhitektura prilagodi tem konceptom in postavi objekte, ki gredo od svetega do spektakle, od diktature do demokracije, od služnega lastništva do kapitalizma, od socialne politike do neoliberalnih investicij.
Samo še en kratek pasus in že počasno predam besedo. V svojem uvodniku sem se predvsem osredotočila na en historični pregled odnosov med arhitekturo in oblastjo, in sicer od antike do sodobnosti. Začnem pa z antiko, ki je postavila tudi daljnosežne temelje klasične arhitekture, ki so veljali več kot praktično 2000 let. In sicer začnem pri usmrtitvi enega znamenitega arhitekta, Apollodorosa. Dal ga je pa usmrtiti nihče drug kot cesar Hadrian, ker je bil neposlušen, pa malo preveč je jezikal. No, ampak ne bomo šli v to zgodbo. Mogoče to povem, da je Michel Foucault antiko prav zaradi impozantnih arhitekturnih dosežkov imel za civilizacijo spektakla, ki je razvila in gradila temelje, templje, gledališča in cirkuse, in vse te stavbe so poskrbele, da se je skupnost skozi rituale povezovala. Arhitektura je torej ustvarila neka prizorišča skupnosti, še posebej javna arhitektura je bila zaradi svoje veličine ob ritualih zelo pomemben način izražanja moči oblasti. Kontiki na to templje, bazilike, slavoloke in forme zamenjajo cerkve, katedrale, in te javne stavbe so nosile domala isto sporočilo. Oblast ima bogatstvo, ima znanje, da postavlja impozantno arhitekturo, ki v prostoru s homogeno uporabo kaže na njeno nadvlado. Klasična arhitektura pa potem doseže neko naslednjo stopnjo svojega razvoja v renesansi, ki pa kot osrednji objekt svojega zanimanja, predvsem v arhitekturi, postavlja antiko. In to je tudi ena zelo zanimiva zgodba, v katero bi lahko šli, ampak spet ne gremo. Jaz potem od renesanse nadaljujem presvetljenstvo, ki v arhitekturi in teoriji prinese pomembne prelome s klasično arhitekturo, se kritično pretresa njene temelje. In na osnovnih teh postavk nastane neoklasicizem kot nov arhitekturni stil, ki poudarja uporabo stebrnih redov brez okrasja. Razsvetljenstvo tudi za Foucaulta postavlja nepomemben družbeni obrat. Sedaj nastopi namesto prejšnjih družb, nastopi družba nadzorovanja, in jedro te družbe nista več skupnost in javno življenje, ampak posameznik in država. Mogoče med vsemi arhitekturnimi arhetipi 17. in 18. stoletja razsvetljenstvo najbolj predstavlja ravno zapor, in to seveda mislim in ciljam na razpit primer Panoptikona, ki ga je Bentham zasnoval v 18. stoletju v obliki prstena, na sredini katerega stoji nadzorni stolp. In Foucault ugotavlja, da Panoptikon kot arhitekturni model, ne le kot stavba, ampak kot arhitekturni model, deluje kot stroj, ki oblasti omogoča, da stalno nadzoruje zapornike, če tudi zaporniki niso, oziroma če tudi v bistvu nadzorniki niso v nadzornem stolpu. Arhitektura tako neposredno deluje pri izvrševanju oblasti, postane model, ki generira in nadomesti oblast. In s tem gre za nov mejnik delovanja arhitekture in po Foucaultu arhitektura z moderno postaja nek evidenten, obenem pa tudi neviden mehanizem udejanjanja oblasti. Foucault je postavil tudi enega najbolj revolucionarnih konceptov oblasti z izjavo, ko je rekel, oblast ne obstaja. Menil je, da o oblasti ne velja razmišljati kot o nekem središču, ki je vir moči, zakonov in represij, ki se širijo v družbi, ampak je oblast treba vedno misliti kot neko razmerje, kot odnose, ki jih je najbolje analizirati na njihovih robovih. Eno od teh robov je seveda tudi arhitektura. Arhitektura v bistvu kot del produkcijske mreže oblasti za Foucaulta ni le proizvajala prepovedi, ni bila le nadziranje, s tem v bistvu ni samo državljan govorila ves čas samo ne, ravno obratno. Zanje arhitektura od moderne dobe poleg modelov nadziranja podvržena tudi produkciji resnice, produkciji specifičnega diskurza, ki deluje kot ugodje. Foucault tako opozarja, da je ključni del oblasti moderne v tem, da proizvaja ugodje in govori da. S tem pridemo do dveh navidezno nasprotujočih si entitet, ki določata arhitekturo od moderne naprej. Po eni strani arhitektura omogoča nevidno delovanje oblasti tako, da izvaja nadzorovanje, na drugi strani pa je tesno vpeta v ekonomsko-politična produkcijska razmerja oblasti in sproža ugodje. Torej gre za neke dve nekako oba nasprotna pola. Mogoče jih najbolje predložuje to, kar je prav tako zapisal Foucault, zgodovina prostora je vselej tudi zgodovina različnih oblasti. Tako,
Zdaj se podajam k hitremu risu zbornika, za katerega pa lahko takoj povem, da ne podaja samo take analize odnosno med arhitekturo in oblastjo, ravno obratno. Dobra plat tega zbornika, če hočete, mogoče ena prvina tega zbornika, za morda dela malo posebnega, je ravno to, da avtorji in avtorice to nizajo številne podelitve oblasti in arhitekture in izstopa ravno ta razprt in raznolik korpus teh premislekov. Tudi se kritiko Foucaulta govorimo. Tako, torej, knjigo sestavljajo sicer 3 sklopi. V prvem sklopu, kot rečeno, so prispevki iz materialistične filozofije. Tu piše švedski filozof Sven Olof Wallenstein, ki ga slovensko tudi že pozna, o prostorjenju oblasti. Sicer piše tudi o znamenitem primeru Korkasove CCTV v Pekingu. Italijanska arhitektka in arhitekturna teoretičarka Teresa Stoppani podrobno analizira delo Manfreda Tafurija in njegove obsesije s Corbusierjem v Alžiru, kjer je Corbusier veliko risal, nič pa na koncu tudi postavil. Nato je v tem sklopu tudi intervju z belgijsko teoretičarko Hilde Heinen. Ta intervju nosi naslov Arhitektura, moč in utelešenje in govori tudi o tem, kako arhitektura ustvarja družbeni spol po eni strani. Ampak tudi o premikih v arhitekturni teoriji od 60 let naprej, pa tudi o tem, kaj misli, kako bi lahko se uprli gentrifikaciji. Vladni dolar zaključuje ta sklop s prispevkom Vlastno arhitekturo nezavedno, ki nam ga bo kratkem predstavil. Drugi sklop pa tvorijo prispevki iz fenomenološke perspektive. Tu je prispevek avstralskega filozofa Jeffa Malpasa o prostorne oblikovanja, arhitektura v dobi tehnološkega kapitalizma, kjer piše veliko tudi o negotičnikih, pa o elitnih soseskah v zahodnih mestih. Nato pa tudi Dejan Komelj sodeluje s člankom Fenomenološka skica nastanka arhitekturnega dela na vprašanje moči, če bomo tudi več slišali v nadaljevanju. Zaključuje pa ta sklop arhitekturni zgodovinar Lukas Hanski, pravzaprav kritično pretresa ta odnos med arhitekturo in fenomenologijo in se ne najbolj strinja s tem, kaj je fenomenologija prinesla v arhitekturo. Na koncu pa tudi analizira spomenik partizanom na Matič Polini na Hrvaškem. Tretji sklop knjige je sicer najobsežnejši in, kot rečeno, se loteva vprašanje oblasti znotraj poststrukturalistične perspektive. Tu pišeta Andrew Benjamin in Gerard Reinhoff, oba iz Avstralije, in sicer o arhitekturi protiukrepanja, ker analizirata eno izmed najbolj prevladujočih stilov, ki trenutno vlada v arhitekturi, in sicer parametricizem, in ga povezujeta z neoliberalizmom. Potem je še tu prispevek Andrew Ballantyna, Arhitektura in mikropolitika, pa prispevek Roberta Fallerja, ki se tudi ukvarja z neoliberalno politiko varčevanja in privatizacije na primeru Adolfa Lossa. Tudi zelo fajn prispevek. Arhitekturni teoretik Nadir Rahidži pa v poglavju Fantazmagorija, arhitektura in kategorično uživanje piše o sodobni arhitekturi kot instrumentu za ustvarjanje presežka. Na to sta še pa 2 prispevka, in sicer Elke Krasni, avstrijska teoretičarka, govori v prispevku Arhitektura gradi oblast o tem, da je potrebno v arhitekturi nesti več odgovornosti. Na to pa še Douglas Spencer, predvsem o kapitalizmu, kar bomo slišali tudi v nadaljevanju. In jaz bi zaključila s tem, da čeprav v bistvu vsak od 14 avtorjev zbornika podaja zelo različno razumevanje arhitekture, oblasti in njunega preseka, imajo ti prispevki skoraj vsi eno rdečo nit, to pa je, da arhitektura ni le bojišče, ker se odvija oblast, ampak je tudi bojišče notranjih tenzij, znotraj vednosti, kjer primanjkuje etike, in to bojišče je v neoliberalizmu postalo ostro in neusmiljeno. Tako za večino arhitektov, ki so vse manj plačani za svoje vse bolj prekarno delo, kot za delavce, ki to arhitekturo postavljajo. Mogoče en hiter podatek za prihajajoče svetovno prvenstvo v Katarju, če se ne motim, je samo za postavljanje arhitekture umrlo več kot 5600 delavcev, o tem je poročal tudi Guardian.
Torej, za številne delavce je lahko že sodobna arhitektura tudi usodna. Zato bi želela zaključiti z mislijo, da premislek večplastnega odnosa med arhitekturo in oblastjo ni bil še nikoli tako aktualen, kot je danes. Hvala lepa. Tako, zdaj pa predam besedo Mladenu Dolarju, ampak bi te še kaj malo predstavila. Vsi vem, da publika pozna, ampak ne glede, a ne, protokol je protokol, a ne da. Ok, torej Mladen Dolar je profesor, znanstveni svetnik na oddelku za filozofijo Filozofske fakultete v Ljubljani in področje njegovega raziskovanja so nemška klasična filozofija, sodobna francoska misel, psihoanaliza in teorija umetnosti. Predava širom po svetu, po Evropi in po Združenih državah. V slovenščini je objavil ducat knjig, njegova angleška knjiga O glasu, Voice and Nothing More je prevedena v 10 jezikov in zdaj je kako priročno za nas, ravno ker izdal odlično knjigo Odhod prihaja oblast. Je eden utemeljiteljev ljubljanske lokalnovske šole in predstavil nam bo prispevek oblasti in arhitekturno nezadevno. Izvoli, Mladen. Matija, hvala. Jaz ne morem začeti drugače, kot da izrazim svoje veselje na tem dogodkom, na to priložnosti, na tem, da je ta projekt, ta knjiga dobila Plečnikovo medaljo. In res izraziti svoje spoštovanje in zahvalo tebi, Mateja, ker res si bila spiritus agnes te zadeve. To je vsebovalo organizacijo 3 mednarodnih konferenc skozi nekaj let. Izbor vseh tekstov, natančno editiranje vseh teh tekstov, fokusiranje in nenazadnje sjajno opremo. In mislim, da celota je res takšna, da to je res zelo, zelo zaslužena nagrada. Res krvavo zaslužena nagrada. Tako, in mislim, da je posebna odlika te knjige tudi v tej raznolikosti pristopa, ki je Mateja že izpostavila, tako da se tega problema, velikega problema arhitekture in oblasti resnično loteva z cele plejade različnih vhodov in ponujenih izhodov. Zdaj najprej ne rečem, da je arhitektura, v bistvu samo malo ponavljam, ker si že rekla v uvodu, pa zelo posebne sorte umetnost, ker je veliko bolj kot druge umetnosti povezana s funkcionalnostjo, s funkcijo preživetja, s funkcijo zavetja, zaščite, uporabnosti. Se pravi, da je arhitektura ves čas opisana ločnica med funkcijo in estetiko. Estetiko kot tistim, kar naj bi bilo ravno onkraj funkcije. Se pravi, sama ta ločnica med funkcijo in estetiko je objekt arhitekture na določen način. Po drugi strani pa bolj kot druge umetnosti zvezana z oblastjo, glede na to, da gre za velik finančni vložek, da gre za trajnost, za glamur, za razkazovanje, prezentacijo oblasti, bleščavo, razkošje, palače, cerkve. Tudi religiozna arhitektura je pač vedno funkcija oblasti, kaže na svojo moč v templih in katedralah in se s tem legitimira preko transcendence. In zdaj seveda je tako, da umetnosti nič ne dolžnega, vsaka umetnost je lahko v funkciji oblasti, možno je upreč v oblastne agende, ampak ne mara pri arhitekturi še bolj kot pri drugih, glede na to, da gre za tako logistično zahtevno in tako za tako trajne objekte. Od kraljev do kapitala. Se pravi, po eni strani ločnica med preživetjem in estetiko, to, kar presega preživetje, po drugi strani ločnica med oblastjo in estetsko razsežnostjo arhitekture, ki je neposredno vezana na kritiko oblasti in na možnost kritične misli znotraj arhitekture. Se pravi, ne preprosto samo razkazovanje oblasti, ampak zareza, ki tudi postavi lahko tej oblasti ogledalo, pokaže neko drugo plat. Zdaj, moj prispevek, ki ga bom nakratko malo obnovil, glede na to, da pač izhajam iz teh psihoanalitičnih logov, ta prispevek se je za izhodišče vzel neko najbolj očitno mesto v Freudu, ker Freud ne veže, sam Freud ne veže na arhitekturo in predlaga pravzaprav presenetljivo vzporednico, neko metaforo, način, kako bi lahko arhitektura služila za metaforo nič manj kot nezavednega. Spravi primerjave
presenetljiva. Na eni strani imamo neumljivost, izmuzljivost nezavednega, na drugi strani imamo to trajnost arhitekture. Nezavedno nastopa vedno kot zareza, ne kot nekaj trajnega. In izhodišče te vzporednice, tisto, kar omogoča primerjavo, je za Freuda postavka, da v nezavednem nikoli nič ne izgine, da preteklost soobstaja s sedanjim, da se pretekle doživetja in travme nalagajo in da preteklost na ta način določa naše sedanje ravnanje in habitus. In po tezi bi lahko nezavedno primerjali z mestom, kot je Rim, torej mestom, ki ga je Freud nadvse ljubil, kjer se vse pretekle plasti nalagajo. Že različne plasti antičnega Rima, pa potem krščanski Rim, papeška oblast, renesansa, baročni Rim, vse do sedanjosti, spravi, vse soobstaja v tem Rimu, vse se nalaga. Ampak kako se nalaga? Nalaga se na način ruševine. Spravi, sedanje stanje je prežeto z ostalinami preteklosti. Na vsakem koraku so ruševine. In tako kot nezavednem nič ne izgine, tako tudi v mesti, kot je Rim, vse ostaja, še vedno navzoče. Rim, torej ne kot, ni vzeti samo kot mesto, ampak citiram kot Freuda, kot psihično bitje s podobno dolgo in bogato preteklostjo, v katerem ni izginilo nič, kar se je nekoč dokotilo in v katerem ob zadnji razvojni fazi obstajajo tudi vse prejšnje. To je Freudova analogija. In na tem mestu se Freud malo presenetljivo ustavi, opusti to metaforo, ki jo je sam predlagal in ki jo je tako prav z velikim veseljem razvijal, in ustavi se pravzaprav na najbolj zanimivem mestu, namreč pravi, zaradi pomankanja prostora mora biti preteklost, ki je navzoča v Rimu, vsebej izmaličena in fragmentirana, se pravi zvedena na ruševine. Nasprotno pa arhitektura psihičnega ne pozna nobene take omejitve. Stvari lahko soobstajajo na enem mestu. Ne ravnajo se po fizikalnih zakonih. Obstajajo ne le v fragmentih, ampak celotne preteklosti, kosi preteklosti lahko soobstajajo v psihičnem. In tu se potem moje branje te metafore poslovi od Freuda, pa ne zaradi kritike psihoanalize, njegovega pristopa, ampak zato, ker se mi zdi, da Freud ne izpelje svojega pristopa do kraja. Da prav tam, kjer bi moral napraviti korak dlje, se ustavi. Namreč, če se nezavedno vedno manifestira preko premestitev, motenj, prekinitev, če se vedno predstavlja kot popačeno, če je pred nami, potem lahko rečemo, da je pred nami pravzaprav po svojem bistvu kot vedno ruševina, kot fragment, kot drobec, kot odkrušek, vedno po delčkih. In iluzija je v tem, da bi kje prej obstajalo neko nedotaknjeno, nezavedno pred to fragmentacijo, ločeno od te fragmentacije. Neko nezavedno in persona, neko pravo, nepopačeno nezavedno. Spravi, nezavedno je vselej ruševina. In paradoksno, zamisliti si moramo ruševino nečesa, kar ni nikoli obstajalo kot cela zgrajena stavba. In metafora Rima je pravzaprav predstavlja dobro usporednico, samo njene konsekvence bo treba potegniti še dlje, spravi do neke radikalne ideje mesta, ki bi bilo že z početka inherentno sestavljeno iz ruševin. Ruševin, ki so vselej že ruševine, brez te fantazme domnevno preteklega začetnega stanja polne navzočnosti. In tako bi bilo to Freudove metafore mogoče obrniti, in to je moj predlog, in pred v obratni smeri, ne tako, da bi izhajajoč iz nezavednega vzeli mesto Rim kot metaforo nezavednega, ampak da bi premislili povratne učinke, ki bi jih lahko imela ta nenavadna topologija nezavednega, to mesto iz samih ruševin, za samo arhitekturo, za mišljenje same arhitekture. Da bi vzelo ruševino kot arhitekturni objekt par excellence. In ruševina je objekt, ki je ostanek objekta, ki je delni objekt, del objekta, objekt, ki je okrnjen, torej manj kot objekt. Spravi je objekt minus. Minus, ki je upisan in vključen v objekt. In seveda avtomatsko predpostavimo, da je bil objekt nekoč cel, potem pa ga je doletela poškodba, izguba, zmanjšanje, tako da se spremeni v ruševino, ampak moče je tisto, kar tvori njegovo objektnost, natanko ta minus, nek minus, ki ga naseljuje. Spravi, to je objekt, ki je okrnjen in že sam v sebi. Ne zaradi zunanjih omejitev, niso ga preprosto prizadele zunanje sile, naravne ali zgodovinske, temveč je to prej so te zunanje sile neka ekstrapolacija, neko povnanjanje notranje zagate.
Ruševina kot arhitekturni objekt je očitno v tesni zvezi z temo oblasti v arhitekturi. Tukaj vidim je Miloš Kosec, moja slaba vest, ker pisal sem ta tekst nevedoč za njegovo delo o ruševinah v arhitekturi, za njegovo knjigo, ki je dejansko izvrstna, ki ponuja zelo, zelo dobro vstop v celo to problematiko, je se celo po neki ovinkasti drugačni poti. Vsekakor res moj spregled, nisem vedel za to. Sprej, arhitektura je po enih bistvenih lastnosti, kot rečeno, zvezana s tem razkazovanjem oblasti. Vedno je bila vezana to slavljenje monarha, vladarja, države, kapitala. Ruševina pa je nekaj, kar priča o minljivosti in nestalnosti oblasti. Ruševina pravi tole. Neka oblast je to zgradila, a sta jo doletela zaton in propad. Ruševina je priča o minusu, vpisanem v vsako oblast. Kralji, države, denar izkazujejo svojo oblast tako, da si gradijo spomenike, ampak ti spomeniki so zapisani v ničem. V ruševinah gledamo propad cesarstva, od velikih cesarstv do majhnih zasebnih imperijev. In historični pričevalec o tej vrednosti ruševin, veliki historični pričevalec je Volney, ki je leta 1791 sredi francoske revolucije obeležil ta historični moment francoske revolucije s knjigo Ruševine. In polni naslov je Les ruines ou la méditation sur les révolutions des empires. Ruševina ali meditacija o revolucijah carstva, v propadu cesarstva. In to knjigo, ki je bila takrat izjemna uspešnica, v angleščino prevajajo nihče drug kot Thomas Jefferson, se pravi tisti, ki je napisal ameriško deklaracijo o neodvisnosti, tretji ameriški predsednik, z njim sta bila prijatelja. In nekako si ne morem kaj, da ne preberem vsaj par stavkov iz začetka, ki se mi je tako krasno zajemajo tega duha dobe, ta enfatični entuziazem zveze ruševin in revolucije. Pravi takole Volney. Pozdravljam vas, samotne ruševine, sveti grobovi, tihi zidovi. Vam kličem, vam namenjam svojo molitev, da, medtem ko vaš izgled odvrača pogled nižvredneža in ga navdaja skrivno grozo, pa moje srce, kadar vas gledam, navdajate s čarom globokih čustev in visokih misli. Ko je bila še vsa zemlja zasužnjena in se je molče uklanjala tiranom, takrat ste prav ve, že razglašali resnice, ki so jih mrzili tirani, in v tem, ko ste pomešali posmrtne ostanke kraljev z ostanki zadnjega sužnja, ste naznanili sveto dogmo enakosti. Spravi, malo ne citira gesla francoske revolucije. V vašem okrilju sem, osamljeni oboževali svobode, videl, kako se je dvignil njen genij s častitljivim obličjem pravice, ki v svojih rokah drži sveto tehtnico, kjer se tehtajo dejanja smrtnikov pred vrati večnosti. Evo, to so ruševine. In Volney, kot vidite, se giblja neki tanki rdeči črti, kjer je na eni strani fascinacija nad sublimnim, nostalgičnim krepenenjem, ki ga vzbuja ta ostalina preteklosti, in na drugi strani revolucionarna gorečnost. Spravi, ruševine mu naznanjajo sporočilo o propadu tiranov in cesarstva, obenem pa tudi prinašajo obet svobode, enakosti in pravičnosti. Ne gre samo za objekt spomina na to, kar je bilo, pač pa za obet tega, kar je lahko, pa še ni. In strnjeno preprosto geslo, kaj je izkušnja ruševin, od melanholije do revolucije. Ruševine pričevanja o preteklih revolucijah cesarstva, kot pravi načel, so obenem znanilke prihodnjih bremen, obeta prihodnosti. In to je ta točka, do katere sem hotel priti v tem svojem vstopom skozi Freuda in končno kritiko Freuda. Namreč, da bi ruševino predlagal kot pojmovno orodje, s katerim se mogoče lotiti arhitekture. Predlog, ki zveni malo noro, da bi v vsake stavbi lahko videli v določenem pogledu ruševino. In to ne mislim ruševine kot objekta nostalgije, ni to ruševina kot spominskega kraja, ki priča o preteklosti in zgodovini in njenih travmah, niti ne ruševine kot objekta žalovanja, pač pa kot tisti minus, ki je vpisan v objekt kot njegov notranji manko, kot njegova subtrakcija. Minus znotraj plati arhitekturnega razkazovanja oblasti. In ne gre le za to,
da je v vsakem arhitekturnem spomeniku, v vsaki hiši, v vsaki zgradbi usojeno, da konča v ruševinah, pač pa za vidik ruševine že v njenem sedanjem veličastnem izgledu. Ne gre za opomin, da so celo stvari vklesane v kamen, obsojene na minevanje, pač pa zato, da minus, ta špranja, ta vrzel v njihovi navidezni popolnosti dejansko odpira prihodnost. In začel sem s tem, nezavedno je vrzel nasproti trajnosti arhitekture. To je ta moment vrzeli znotraj same arhitekture. Bi lahko rekli potem, da obstaja nekaj takega kot politika ruševine. Bi lahko rekli, da obstoji nekaj takega kot politika nezavednega. Brechtov slavni stavek je bil, kaj je rob banke v primeri z ustanovitvijo banke, ki bi lahko parafrazirali takole, kaj je ruševina stavbe ali ruševina mesta civilizacije v primeri z ruševino, ki je že upisana v to stavbo samo. In ta tekst sem v angleščini poslal svojemu prijatelju, Juvelju Kremnicerju, ki mi je v odgovor napisal nekaj, kar je rekel boljše, kot znam reči sam, no, citiram iz njegovega pač privatnega pisma. Pravi, všeč mi je ideja ruševine ne kot znaka večnega uničanja, melankolične usode vsega kontingentnega, končnega, bivajočega, pač pa kot neuničljive razpoke, ki v zadnji instanci razbija urejeno metafizično sliko in nas oropa utehe melankoličnega hropenenja. To je ta stavek. To sem hotel reči. So drugi rekli še boljše. Se pravi, pri ruševini ne gre za preteklost, ki bi določila sedanjost za našim hrbtom, pač pa za nek fragment za ruševino preteklosti, ki odpre potencialnost, ki odpre drugačen obet, natanko svojo šepajočo in okrnjeno naravo, ki nas navaja na učenje prihodnosti. Se pravi, Freud je predlagal metaforo mesta kot analogom delovanja psihičnega in nezavednega, sam pa predlagam, to metaforo beremo obratno, vzamemo delovanje nezavednega kot analogijo, ki lahko osvetli način, kako pristopiti k arhitekturi. Kako obdariti arhitekturo, ki se zdi tako zelo trdna stvar, klesana v trajen material, kako jo obdariti z krhkostjo in nepolno realiziranostjo, ki se drži formacije nezavednega. In tako predlagam dvojni pogled na arhitekturo, ko se lotevamo načeloma vseh arhitekturnih spomenikov, dvojni vidik arhitekture, na eni strani ta vidik razkazovanja strani slave, ki priča o oblasti, ki jo želi promovirati, in na drugi strani ta vidik ruševin, fragmenta, manjka, odsotnosti, skrivljanja, ki nas potem preganja. In morda je naloga arhitekturne kritike, analize, kako razplesti prepletanje, zagozdenost teh dveh vidikov, ki sta vse navzoča. In za konec samo še tole, da pač izbral sem en sodobni primer in nemara nepričakovano sem vzel Ksevt, ki je po eni strani tudi stavba spomina in komemoracije na tega vizionarja Noordunga in po drugi strani pač ima v sebi to moment odpiranja prihodnosti in v luči te teme oblasti v arhitekturi je ta zgradba seveda opisana v oblastne mreže, je bila financirana s podporo EU, imate celo pismo Günterja Verhoevna, ki je leta 2007 s fanfarami podprl to reč, podpora Slovenskega ministrstva za kulturo, SAZU-ja, vsega mogočega, ampak znotraj vse te oblastne mreže ta zgradba predstavlja tudi enigmo. Lahko bi rekli prav nek minus v odnosu do oblasti. Nekaj, kar deluje kot subtrakcija, kar ne more služiti neposredni koristi in uporabi. Evocira nekaj neumestljivega in terja neko drugačno perspektivo, kar presega ta horizont oblasti. In Ksevt je bil dejansko simptomatično, zelo kmalu prepoznan kot tak minus. Ministrstvo za kulturo je zaustavilo financiranje, začelo obdelati velike težave vodjem tega projekta zaradi administrativnih računovodskih šikan in nazadnje se je zgodilo to, da so ga komercializirali, da so ga spremenili v nekaj takega kot zabaviščni park, kjer lahko zdaj otroci malo se igrajo vojne zvesta. In celo obstajajo sumi finančnih špekulacij. Ampak sam bi rad ta objekt videl kot ruševino, ki se umeša v nemogoče stičišče kulture in kozmosa, umetnosti in narave, naravoslovja in humanistike,
umetnosti in tehnologije, lokalnega in globalnega. Kot vidik lahko služi kot referenčna točka spominja na tisto, kar je bilo in še več na tisto, kar je bilo v preteklosti nerealizirano in na tisto, česar še ne. Kot neko novo ruševino, ki bi lahko navdihnila novega Volneja. Hvala. Mladen, nadaljujemo, upam, da vam ni prevroče. Malo je, ampak bomo, ne? Na to se gremo malo osvežiti na vrt. Zdaj pa še Dejan Komel, vas še predstavim seveda, prav tako profesor za sodobno filozofijo, v bistvu za filozofijo na oddelku za filozofijo Filozofske fakultete v Ljubljani, vodja pa tudi raziskovalne dejavnosti na Inštitutu za humanistiko Nova revija in predsednik Fenomenološkega društva. Je prejemnik Zoisove nagrade za vrhunske znanstvene dosežke na področju filozofije in svoje znanstvena dela objavil v uglednih časopisih, knjižnih zbirkah za fenomenološko in hermeneutično filozofijo, je član vrste uredniških odborov revij za filozofijo in kulturo ter organizator več kot 50 mednarodnih znanstvenih konferenc in predstavil nam bo pa članek Fenomenološka skica nastanka arhitekturnega dela in vprašanja. Hvala. Najprej bi se rad zahvalil vsem skupaj za vašo prisotnost, posebej pa še se pridružujem čestitkam avtorici zbornika Mateji Kurir in moram izraziti moje zadovoljstvo, ker je to povezano z vrsto let sodelovanja, kjer začetki so bili taki, da niso predvidevali, kaj se iz te tematike lahko porodi. Morate vzeti, da tema tesnoba in arhitektura ni vsakdanja tema in tudi filozofska obravnava ni ravno lahka in je pa to prispevalo k temu, seveda, da je združevala dve področji filozofije oziroma teorije, ki jih običajno na Slovenskem spravljajo nekako v nasprotje, psihoanalizo in fenomenologijo. Zdaj, jaz sem tu nekako zadolžen za ta fenomenološki del. Jaz moram sicer reči, da nisem ravno nek ortodoksen fenomenolog v tem smislu, da imam nekega svojega avtorja in se v tem naslavljam na te teoretske osnutke, pa sem to vzel kot neko možnost mišljenja oziroma neko možnost, da se gre neko pot mišljenja. In v zvezi s tem se nastopi tu zdaj seveda vprašanje, ki se ga prvo loteva v mojem članku navezave fenomenologije in arhitekture, kjer lahko predvsej ugotovimo, da je teh navezav precej, če vzamemo študije fenomenološke o arhitekturi, jaz jih nisem posebej našteval v tem recimo revije, ki na to temo izhajajo, tako da se je tu oblikovala ena vrsta recepcije, po drugi strani pa seveda sami arhitekturni postopki vključujejo verjetno vrsto fenomenoloških elementov, če tako rečem. Ampak jaz v mojem članku sem hotel seveda malo odgovoriti še na tisto vprašanje, ki je bila tema teh treh simpozijev, ta odnos oblasti in arhitekture. In tu zdaj seveda se začne kazati pa ena posebna specifika med fenomenologijo in arhitekturo. Če fenomenologijo, torej to je zdaj nekako moja predpostavka, da je fenomenologija poskus mišljenja, ki se ne utemeljuje na principih. Kar seveda lahko sproži neko napačno razumevanje, če vzamemo temu, da je filozofija principielno mišljenje, potem si lahko izmenjujemo mnenja in podobno, kar je v kakšnem postmodernem duhu tudi večkrat primer. Ampak seveda tisto, kar je treba, če rečem zdaj, da je fenomenologija mišljenje, ki se noče več utemeljevati na principih, potem
ne, moramo dodati, torej zato, ne, ker Husserl je nekje izrazil, da je potem, če že govorimo o principu, je to princip, da je treba enostavno sprejeti vse, kar se daje v mejah, v katerih se daje. Iz tega citata bi lahko razbrali, da pravzaprav fenomenologija ne gre za to, da bi iskala nek princip za svetom, ki vrši tudi oblast nad tem svetom, ampak jemlje samo danost sveta kot tisto, kar je princip, pa če tu uporabim neko grško besedo, ki je tudi v besedi arhitektura arhe. Torej, svet sam kot arhe, ne neko počelo, nek princip, če gremo v tej latinski besedi, ki je od zadaj in ki ima tu seveda karakter vladanja. Torej, to se mi zdi, da je neka bistvena karakteristika, kjer se že začenja kazati nek prvi odnos z arhitekturo, pa z postopkom arhitekture. Namreč, ko govorimo o oblasti v arhitekturi, ali si lahko zastavimo vprašanje, ali ni tisto ne oblast, ampak tisto, kar vlada skozi arhitekturo, prav tako svet. To se kaže že v tem, da je arhitektura povezana z aspekti časa, prostora. Torej z vsemi tistimi, kar nekako konstituira dajanje sveta. Torej, še bolj se ta zadeva pokaže v nekem soodnosu, če upoštevamo, pa zdaj, če sem prej citiral Husserla, se spodobi, da citiram še tistega, ki ga je Husserl vsaj do nekega časa imel za, če je bil on oče fenomenologije, je povedal, da je bil Heidegger sin, pa imamo še dedka Brentana, recimo, ki bi sorodstvene vezi nekako vzpostavljali. Torej, Heidegger v spisu iz leta 1929, ki govori o bistvu temelja, torej temelj, princip, to so besede, ki so sicer sorodne, ima pa seveda vsaka svojo pojmovno razsežnost, pravi, tisto, svet tam lahko vlada samo skozi svobodo. Torej, tu je za ena izjava, ki Heideggeru glede na njegovo družbeno recepcijo bi jo težko pripisali pravzaprav. Še določneje pravi, svet nam vlada v karakterju zasnutka, Entwurfa. Torej, to je ena ključnih besed biti in časa, skupaj z zasnovanostjo, Geworfenheit. In seveda tu, če svobodo interpretira kot ta zasnutek, prosti zasnutek, seveda spet pridemo v arhitekturi, ki je način grajenja, način zasnavljanja, usnavljanja in bi lahko torej zasilno tezo, da je pravzaprav arhitektura, so arhitekturni postopki pravzaprav eden od načinov zasnavljanja, preko katerih in kot kateri vlada svet. To seveda tudi potrebovalo neke podobnejše eksplikacije tega pojmovanja zasnutka in tako naprej. Torej, deloma so tega v tekstu lotevam skozi dimenzije časa in prostora, ker skušam pokazati, da pravzaprav čas in prostor nista nekaj, kar je samo po sebi dano in v kar se neko arhitekturno delo umešča, pa umetniško delo, ampak se oblikuje v tem zasnutku. Recimo arhitektura se mi zdi, da je to še najbolj eklatanten primer. Ampak zdaj, če hočemo še podrobneje iti, kako si pravzaprav arhitektura in fenomenologija delita ta zasnavljajoči karakter v tem vladanju sveta, v tem arhe sveta, po katerem je mogoče arhitektura na nek način celo dobila svoje ime,
Potem sem tu izbral en prevod za ta Entwurf, zasnutek, ki se skuša izogniti nekemu prevodu, ki je utrčen v angleščini. Angleščina za nemško besedo Entwurf nima druge besede kot project. Zdaj pa tu nastopi velik problem. Velik problem, zdaj so študente zelo navajeni brati, recimo, Heideggera v angleščini, kaj podobnega, in tu nastopajo ene majhne težave, ko gre za to, čemur pravimo fenomenološka deskripcija, fenomenološki opis. Namreč, če ne opravimo tu neke razlike med zasnavljanjem v arhitekturi in tem, kar pravzaprav vzpostavlja način arhitekturo danes kot oblast, in to je projektiranje. Povsod, torej ne samo sicer v arhitekturi, ampak skozi celotno družbeno, kapitalsko, intelektualno sfero, torej vsi imamo opraviti znanstvenimi projekti, in beseda projekt je postala tako rekoč vseobvladajoča. Pa problem, ker se hočem ravno temu izogniti, torej ne zdaj, da jaz, kako bi rekel, se spravljam v neko kritiko poetanstva, to je pač nekaj, kar je danes faktum nekega procesa, ampak vseeno, da bi dobili, kaj je zdaj tisto razliko med oblastjo v arhitekturi in to, kako pravzaprav arhitektura dopušča vladanje sveta, sem zaradi tega ta Entwurf, ne da sem ga prevedel, ampak ga spravil na pot, da omogoča premislek, kot skico. Mislim, da tisto, kar v arhitekturi in v fenomenologiji bi ustrezalo, če jo gledamo skupaj, je element skice. Ta beseda, če gledamo na njen latinski izvor, pomeni brisk, pomeni navržek, nekaj, kar se spontano pojavi. Tisto, kar je mogoče iz tega etimološkega ozira še pomembno, je, da je verjetno vezana tudi na grško besedo schema. In seveda, potem je še angleška beseda sketch, ki kaže pa na element potem seveda neke dejavnosti, ki ni vezana seveda na neko statično osnovo, ampak na nekaj, kar pravzaprav ima v sebi karakter neke spontane dejavnosti. Torej, v tem smislu ko sem dal naslov skica arhitekturnega, fenomenološka skica arhitekturnega dela, sem samo problem skice ga vključil pravzaprav v ta problem soodnosa med arhitekturo in fenomenologijo. Zdaj, kako zdaj to eksemplificirati? Ko smo imeli simpozij, smo bili nekako nagovorjeni, da nek egzemplar vzamemo. Jaz sem vzel kot egzemplar fenomenološke skice arhitekture vrata. Zdaj, če čist fenomenalno gledam, mi vsi dobro vemo, kaj so vrata, ko vidimo vrata. Še več, če rečemo, nekdo je zaprl vsa vrata za sabo, to ne pomeni, da je laufal po nekem bloku pa zapiral vrata, ampak dobro vemo, da mu nekaj ni bilo v redu. Torej, zdaj, če gledamo gibanje, kako v kakšnih kontekstih vse uporabljamo izraz vrata, se nam izriše neka skica vrat. Torej, tisto, kar nam je tako rekoč navrženo, prej je bilo recimo tu govora o fragmentu, ruševini. Mislim, da skica ima podoben element, se pravi, ne nečesa, kar je dano v neki izgradnji v to, ampak v tem zasnutku. In brez tega zdaj bi ne uhajal v naše delovanje pravzaprav svet. Zdaj, če pa preidem k temu momentu oblasti v arhitekturi, sem potem izbral
pri tej obravnavi vrat tri različice arhitekturnega javljanja. Eno je ta Ravnikarjeva zgradba Ljubljanske banke, ne, ki naj bi tvorila ljubljanska vrata. Drugo sem izbral primer Celice, ki je v tistem času ravno imela težave, da se spremeni njeno financiranje in podobno. Ampak tisti moment, ki mi je bil pa najbolj pomemben in ki bi ga danes vsaj skiciral, je pa primer vrat iz newyorškega hotela Chelsea. Torej, hotel Chelsea, ki je od Marka Twaina naprej, tam v drugi polovici 19. stoletja, bil gostitelj cele ameriške kulture. Zaslovel je seveda to v 60-ih letih, ko so v njem prebivali Bob Dylan, Janis Joplin, Cohen je napisal celo pesem s tem naslovom in tako naprej. No, in zdaj, ko je lastnik tega hotela Stanley, to je bil zelo prijazen človek in ko si šel k njemu, pa si rekel, ali ste mišje v sobi. To je pač tako. Miši v hotelu. Je to bilo zelo lepo, hkrati si gledal tak lep luster, ki je bil še z 19. stoletja, ne vem, katerem je napisal, recimo, Bob Dylan, Visions of Joanna in tako naprej. Je to bil en ambient, ki je bil hkrati objekt nekega neposrednega ustvarjanja. Torej, tudi po stopnicah so bile krasne slike in kot neka vrata, ki jih je hotel, ne okna, ampak pravzaprav vrata, ki jih je ta hotel ob tem stopnišču imel. Ko Stanley umre, seveda hotel zaprejo in pride na vrsto prenova. Torej, modeli, ki smo jih navajeni tudi naši bližnji okolici, in ta prenova se ne nikoli konča. Končala se je februarja letos, se pravi 10 let je bil ta hotel zaprt. In zdaj tista prenova, seveda, tu jaz ne bom predstavljal, lahko si ogledate na internetu predstavo ostalega hotela, pa zdaj ta novega, ki seveda ni več prostor za ustvarjanje. To je prostor za, da nekdo pride tja, pa porabi določeno količino denarja, pa se ima fajn občutek. Ampak tisto, kar se je zgodilo med tem v tej prenovi, je, da so odvrgli ta vrata, ki bi malo na smetišče, in jih je dobil nek brezdomec. In imel je to srečo, da jih je neka posredniška družba mu odkupila in jih potem prodala na dražbi. Cene so bile, se mi zdi, da so vrata od Boba Dylana dobila 120,000 dolarjev, pa ne vem, tako približno so potem šle dol cene in del tega denarja je bil namenjen potem brezdomcem. Ampak zdaj tisto, kar bi nekako opozoril tu, ko so naredili razstavo, zdaj vidite lahko, kako ta vrata sevajo, a pa prosevajo neko praznino, ki hkrati nosi pripoved tega hotela. To je zdaj element neke skice, ki pravzaprav bazira na neki odsotnosti. Torej, stare Chelsea ni več, vprašanje je, če bo lahko kakorkoli, zdaj vrata, ki so jih vzeli, ki so jih dali na preprosto razstavo, tako rekoč nekako govorijo ven. Mogoče bi se dalo to, da so to ruševine hotela. Na nek način, ki zdaj samo uporabim, ker tudi, kako bi rekel, kaže, kako so zdelana, pa so bila že na smetišču. Zdaj, kaj mi to kaže? Torej, to kaže tisto razliko zdaj med projektiranjem, zdaj je Chelsea hotel znova projekt in zdaj tem zasnutkom. Torej, tu tisto, kar poseba, je nek zasnutek, ki nam kaže, lahko nam kaže neko preteklost, lahko nam kaže tudi prihodnost in praznino, ki je vmes.
Zdaj, zakaj mi je to važno, kako bi rekel, ker na tej podlagi se mi zdi, da se lahko dobi neke vrste osnovo za premislek, kaj je oblast v arhitekturi in kako je arhitekturi pravzaprav lastno, da na način skice lahko to oblast nekako prebije, pa kaže nekaj, kar ima mogoče nek osvobojoči karakter. Mateja recimo je imela element tesnobe, ki ni samo tisto, kar utesnjuje, ampak tudi tisto, kar sprosti. Konec koncev je bil to Heidegger to v Biti in času skušal pokazati. Ampak v čem, kaj dopušča zdaj ta zasnutek? Kaj je tisti moment, ki pravzaprav to dopušča? Tu je treba zdaj vzeti, da tako tisto, kar imenujemo projektiranje, kot tisto, kar danes lahko vzamemo kot recepcijo arhitekture, ali je to preko turizma, ali je to uporabno, čist neposredno, ali kakokoli, je danes opredeljeno s tem, da je to postavljeno v sklop neke mreže, ki smo jih zavezani, ne da bi to sploh vedeli. Torej, poglejte, cerkve imajo svoj odpiralni čas, imajo rezerviran čas, kdaj se je molitev notri in podobno. Torej, mi, ko gremo na obisk, da si ogledamo neko katedralo, ki je kaj podobnega v kakšnem mestu, torej imamo eno tako, da se čisto predajemo nekemu vodju estetskemu, da občudujemo vse to. V resnici pa ta občutek izhaja iz tega, da smo postavljeni v neko mrežo odnosov, ki pa določa naše razpoloženje. Turistične agencije in druge agencije to seveda izkoriščajo s pridom. Ampak to je nekaj, kar verjetno pogojuje, da se arhitektura danes javlja kot oblastna, v funkciji oblasti. Da je postavljena v neko funkcijo zato, da funkcionira v neki mreži, ki pravzaprav nastopa mimo našega vedenja. Tisto, kar prekine to, lahko je nek tak moment, da do tega pride. Ampak nek drug tak moment je, recimo, so tudi Ravnikarjeva vrata. Tu so, takrat smo še s kolego Skansijem, smo eni izlet in se ga vprašal, sem rekel, ampak zakaj je pa Ravnikar ravno tam postavil? Je rekel, tu je nov prostor. In kaj je zdaj? Jaz sem celo napisal v tekstu, 40 let sem v Ljubljani in enkrat mi ni uspelo, da bi se nekom zmenil, da se dobim na tem placu. Je nemogoče, da se opravim zmen, ne vem, tako je nastalo, ampak nekaj mi to preprečuje. Zdaj, ali je to ta odprtost? Torej, to je važno, ker Ravnikarja hočejo vrstiti v ta sklop socialističnih arhitektov. Jaz se temu upiram, tudi, recimo, ne vem, pred časom, ko smo arhitekturo Gorice, Nove Gorice, to ni socialistični model. To je bilo nekaj, kar mu je bilo, ampak mislim, da je uvajal momente, ki so celo to prebijali, ki so dajali neko drugo dimenzijo. Že to, da je finančna trdnjava, da so ta vrata, nima neposredne veze s kapitalizmom kot socializmom. Zdaj, drugi primer, mislim, da me je premalo, je recimo preureditev hostla Celica, ki je zdaj, torej v članku to skušam pokazati, kako je prišel zahtevek, da se ta hostel postavi v mrežo, se bi ti podjetja, ki se imenuje Grad. Tudi na Gradu so bili sicer zaporniki, enkrat bi lahko tudi na tej, ampak važno je, da zdaj to ni več prosto delujoča ustanova, ker
smo imeli vrsto srečen in vse to, ampak je taka ustanova šele v sklopu, ki potem začne delovati tako, da to obvlada. In ne bomo se čudili, če bo kmalu zrastel na ena 5-nadstropna zgradba, da se poveča hotelske kapacitete ali kaj podobnega. Torej, tako, tu so vam v grobo predstavil te elemente zasnutka, skice in ta primer vrat kot eno možnost nekega fenomenološkega opisa. Najlepša hvala. Zdaj pa še naslednjih 10-15 minut, dajmo zdržati, da je vroče. Hvala lepo za te prispevke. Z veseljem jih je brati in slišati zdaj v eni osveženi obliki. Hi Douglas, can you hear us? Yes, I can, Mikhail. Hi. Hi. In vi ga vsi lahko slišite. Vidno. Aha, just a minute, please. I just need to... Okay. Okay, thank you for waiting. Zdaj ga vidite? Ja. Zdaj bom jaz ta drugi del predstavljal se na angleščino. Koliko so kakšne težave z razumevanjem, govorila bova o intervjuju, ki ga je tudi podal in prevod je v bistvu v naslovni knjigi. Okay, so Douglas, hi. Hi, Natalia. Hi. Hello, everyone. We were talking yesterday about this event, so I explained you what the topics are going to be about, so we are not completely rude, we are rude a bit, but not completely. Okay, so... Not really. Okay, so I'd like to first introduce you to the public. There are some 20 people here in Kretsching House. You are an associate professor and director of graduate education at Iowa State University, Department of Architecture, and also the author of The Architecture of Neoliberalism and Critique of Architecture. And your work is to critically theorize the relationship between architecture, landscape, and production of subjectivity. And you have published in Radical Philosophy, Flux, New Geographies, volume Log Journal of Architecture, and in many edited collection of the politics of architecture and landscape. And today you are not going to deliver a talk, but I am going to pose you some questions, but they are kind of very related to the one we already had for the interview for the book. Yeah. So if I start, architecture, especially public buildings, have always been one of the most important expressions of power. What do you think about this closely intertwined relationship of architecture and power? And could you maybe elaborate shortly on the fact that almost all dictators love to build and show their power with architecture, while dictators were frequently perceived as the perfect clients for architects? Okay, thank you, Mikhail. Just before I try and answer that question, thank you very much, firstly, for inviting me to participate in the book, and secondly, for having me on, despite my lack of Slovenian, my absolute lack of Slovenian, to come and speak to you today. So, yes, we tried to address this question about the relationship between power and architecture, and especially around dictators, in the interview in the book. And I think what I said there, I think one of my first comments was that I think it's important not to moralize about power, not to say that power is in itself good or bad. So the point in any analysis of the relationship between architecture and power is not to kind of demonize power or to demonize architecture. And in terms of your particular question about the relationship between architecture, power, and dictators, yeah, it's kind of interesting and it's notable, and it's perhaps one of the first things we think about in terms of the power of architecture is it being a power
of expression. So also a kind of symbolic power of and for dictators to impress upon people. I mean, and I think that in its own way is fairly straightforward and incontestable. What I've been interested in some of my own more recent work is to think about this, not so much in terms of dictators, but in terms of how architecture is used by these fairly recent personifications of the extreme concentrations of capital. So I'm thinking, of course, of the billionaires, the billionaire class, who are also, hold power because they are what are sometimes referred to as the donor class. So if you can get money, I'm especially thinking about America, where I'm British. For those of you who are not picking up the accent, but I'm based in America. So I'm especially alert to this now, like in American politics, it's practically run by donations. So we're thinking here about, okay, well, this is a new kind of donor class, and what sort of power do they have? And I think there's something kind of interesting and curious going on here in that in the relationships that happen between architects like Norman Foster and Jeff Bezos, for example, or there's a recent piece by Bjarke Engels, talking very positively about Elon Musk and said, oh yes, we must build the Mars colony. This is the next thing that we must do. And so I think that under these circumstances, and as I say, these are our current condition of the extreme kind of almost unprecedented concentrations of capital in, a very small number of people. It's almost like we've returned to a kind of courtly system, and this is what it means for certain architects, which is, how to align their interests with the kind of space colonizing ambitions of this class. And yes, this is an expression of power. I don't think it's an expression of a kind of power over people, but it's directly, but I think it's interesting that it's an expression of colonization, and that people are quite happy to talk about colonizing space and extracting things from other planets, as if there's nothing problematic about that language of extraction and colonization, so long as it's happening somewhere else. Yeah, but this is what I see that's one interesting dimension of how, at least within the kind of upper echelons of architecture, how it seems to be performing a role that's quite historic, really, that we might think of it in comparison to the relationship between architects and absolutist power. Okay, thank you. We talked about 3 questions, but maybe we are going to do 2 more. It's a bit late, I hope you agree. Yeah, that's fine, yeah. Okay, so you told me also that you would like to bring to the table some of the Marxist perspective into this discussion about architecture and power. Yeah. So what do you think would be possible ways to understand power in architecture from a more Marxist point of view? What could you bring? Okay, so the discussion that we started to have, and I'm still working on this, that's in the interview in the book, was about what Foucault offers those of us who want to theorize architecture and power, and what in some ways critical theory doesn't.
And I think on the one hand, there's this, I think, mischaracterization that, Marx is interested in the big abstractions like capitalism, whereas Foucault is interested in the techniques, the apparatuses of power and micro power and molecular scaled power. And that has, I think, understandably, a greater appeal. So like Foucault's approach to understanding power and architecture, kind of canonically through his writing about In Discipline and Punish, about Bentham's Panopticon, understandably has this appeal. He has floor plans and sections published in Discipline and Punish, which is not something we see so much of in more Marxist critical theory. And of course that approach that Foucault takes is very convincingly taken up by Robin Evans in his essay Figures, Doors and Passageways. And critical theory, Marxist critical theory, often doesn't seem terribly interested in architectural specifics or spatial specifics. It seems more interested in trying to get at the abstractions. So I think that's what's kind of useful and attractive about Foucault. But for me, I'm increasingly drawn to a Marxist approach which puts the human, so the power of subjectification, at the heart of a critical analysis. And I think while Foucault obviously does that in many ways, he also has this kind of Nietzschean inheritance that's shared by many others, which is about, okay, so ultimately what we're looking at is overcoming the human. And we see this in post-humanism as well. We see this in the critiques of the Anthropocene, in object-oriented ontology, in actor network theory. So like diminishing of the importance of the human. Whereas for Marx, that is, realizing the potential of the human, not overcoming it, is at the center of things. So, and Marx as well is very much interested in the relationship between the abstract, or the supersensible, and the sensible, which we might also call the phenomenological. So he's actually interested in that dialectic between the big abstract systems and their kind of immediate moments of experience and realization. So I don't think it's really a question of for the purposes of architecture, of Marx versus Foucault, or to enter into that debate. But as I say, just to reiterate, I think that the centering on the human subject as the locus of production for capital is, to me at least, the most important perspective or vantage point on understanding the relationship between architecture and power. Okay, thank you. And then the last question, which we will also conclude this discussion, is what do you think should change in architecture after our recent experience with the pandemic? What are the changes that could be brought to life from the academic field and from individuals who are connected or work within the field of architecture? Yeah. So I think what's actually interesting is that we have arrived at, in some parts of the world at least, at the conclusion that we're over the pandemic and we're not going to do very much about it. I think initially there was, lots of speculation about, okay, so how is this, what does it mean to work behind plexiglass? What does this mean for open offices? Do we have to move to new spatial paradigms? And to be honest, it might not be a very interesting answer for you, but what I see happening is nothing. But that in itself is kind of telling, because it tells us we're kind of beyond reason in ways that things which obviously do have a kind of spatial dimension to them
are ignored. And then in the US, we have things which aren't spatial problems, which then get treated as spatial problems and design and architectural problems, like mass shootings in schools, which, you know, the answer that comes out of those who don't want to do anything about teenagers having assault rifles is that we should only have one point of access and egress in schools. And that, like, architects are to blame for creating too many doors. So I think that these two things, like I think a kind of a lack of impact from the pandemic, and then the translation of non-spatial problems into spatial problems, they are to me kind of symptomatic of how we've moved beyond, not we, but the powers that be have kind of moved beyond reason. So it is difficult to simply see architecture as the kind of servant of some larger public reason. Okay, thank you. Maybe I can show you a bit who you are talking, huh? Okay, yeah, I'll see if I recognise any There places. is Mila, the first row. Okay, so maybe to be anyway nice, we are a bit, it's 6 o'clock, we said we are going to finish about 6 o'clock, but maybe it would be nice to have a question or two from the public. And I see Gregor Moder, who will certainly have a question, but we have time for questions for all our guests now. In Slovene or in English, as you wish. I have some questions, but you know, I've been posing questions for the last 5 years. Maybe someone else. I maybe have a sort of a synthetic question for, not for all three, but it's the question about doors. I mean, they kept on popping up in, I think, in all three, sort of ruins and doors openings in a way, in all three talks. And there is a Ljubljana ruin that was defined by its closed doors opened recently. That's the Plečnik Stadium. I don't think that Doug knows it, but it's I think it's an object that sort of organically already contains, I'm talking from a very architectural point of view, all three talks today. I mean, it talks about the power of the capital, because those doors were closed now and mainly still closed for 15 years. It talks about the power of the open or closed doors, or the powerful void that's closed by the door, that has some ruinous element to it. And of course it is maybe the most, the most glaring ruin in Ljubljana. And these three things almost organically intertwined in one object. And I don't have a question, I just have in a sense, whether you would agree with this for a little bit forced synthesization, or do you have a comment on Plečnik Stadium from the point of your entry into power and architecture debate? Govorim slovensko, angliško, boljše angliško. Boljše angliško, ja, če tako. I don't have an immediate elaboration on this. I think it's a very good remark. It's a very good remark because this is the sort of a wound of this city at this point. And we are at this moment in the Plečnik House. So there is a connection between the celebration of Plečnik and the memorization of Plečnik in the very house we are having this presentation in. And the absolute abandonment of this major Plečnik project, which in the past 15 years indeed turned into a ruin. A ruin, I don't know, a ruin which could, in some ways, contains all these things. Contains both the past power coming to a ruin, the power of the capital keeping it a ruin. Actually, there's a more paradoxical kind of way, because it's the power of the capital. It was this huge project
which prevented Petrik Stadium being properly maintained and restored. And there is the door which has suddenly been opened after the 15 years of impossibility, and there is a promise of the future, somehow, paradoxically, in this quasi-archaeological sort of site, this wound in the middle of the city. So yes, I agree with your remark, it's very much the point. It would be a good place for Volney, to Good have a place of speech. Volney, I can imagine Volney walking around and seeing this ruin. Thank you. I don't know what to say about Plečnik, but on the Sunday there was a football game between Serbia and Slovenia, and the coach, Serbian coach, very famous football player, Dragan Stojilković, was very disappointed. How is this possible? And this has some kind of meaning, because he was a player, he has played many times on this, but now he sees the whole construction in front of him, and I find here some kind of disrupted connection between remembers and the actualization. And for me, this is really the problem, because we don't have cultural activity or sport activities, probably in Ljubljana, that could be connected with this place. Because we know that this was used for religious purpose and other, not only sport, it's not only a sport thing. So, but I have to think what is really the consequence of such a disruption of tradition. So, Douglas, I don't know if you would be able to comment, because you haven't been to Ljubljana yet, no? No, I don't think I can comment. I'll look forward to discussing this with at least Milos on another occasion. And this is maybe also a good moment to invite you again to Ljubljana to come and see. There is some beautiful places as the one we are here now, and we are all going to go now to the garden to have a glass of wine. I know it's too early for you, but anyways, because here in this room now it is a bit warm, but the house itself, it's an architectural joy, and I think it's a must-see for architects. But of course, this stadium, it's an open wound of the city, as it was said. Yeah. Well, I hope to be able to visit and take you up on that offer. Okay. So, thanks very much for having me. Thank you very much for joining us. I think if there is no question now for the public, maybe we can have another questions later on in a more green environment, if all you agree, you do. So Douglas, thank you very much. Para nada de lá, para Okay. comer.